Tokrat smo se na obisk odpravili glasbeniku, ki letos praznuje 50 let, odkar je prvič prijel mikrofon in nastopil pred širnim občinstvom. Z Alfijem Nipičem smo se sprehodili po mariborskem lentu. Alfi pravi, da je svoj talent najverjetneje podedoval po mami Ani. Na svet je privekal kot najmlajši sin, v družino, v kateri so že bili štirje otroci. Narodni Maribor ima zelo lepe spomine. Ta pogled na to cerkvico je res nekaj posebnega zame. Tu sem nekako s kratkimi hlačami še hlačal. Nekako čez ta most smo takrat se največ podili in hodili v mesto, ne, ker čez ta veliki most, torej, ki je tukaj ozadju, ni bilo mogoče, ker je bilo predaleč. In v tej cerkvi je bilo tudi je bila tudi prva maša, pa obhajilo, pa skratka na ta lep del od mosta gor in na vse to okolico, rekli smo, na Studenci me res vežejo lepi spomini in del Studencev je tudi Poljane, za katere sem tudi napisal tekst Poljane, dom prelepih dni. Zdaj se spominjam lepih le stvari. Po končani tekstilni šoli je bil Alfi leto dni v podjetju MTT Tekstil, kjer je delal popoldne v centralni pripravi, na kar sta ga naključje in drzna odločitev zapeljala med glasbene profesionalce. Ko je bil še tekstilec, je namreč v mariborski Astoriji srečal bobnarja Frica Papeža, s katerim je hodil na srednjo glasbeno šolo in tam mu je povedal, da je igral v koprskem hotelu Triglav. Prvič je tam Alfi zapel 5. decembra leta 1962. V vseh teh letih je nastopal tako v popularnih, kot tudi v narodno-zabavnih žanrih, seveda tudi z avseniki. V svojem studiu v Slovenski Bistrici hrani mnogo fotografij, zlatih plošč in drugih spominov, s katerimi se vrne v preteklost. Med drugim je zelo ponosen na nastop v Berlinski filharmoniji, ki je bila vedno razprodana, ko so tam nastopili z avseniki. Na lentu pa so nastajali tudi njegovi videospoti. Slovenija, naj tebi pesem poje, ne išči sreče drugod kot le doma. No, tukaj smo veliko krat snemali, razno razne spote smo snemali, konkretno se spomnim, veliko spotov sem tukaj posnel za nacionalno televizijo v zvezi z slovensko popevko in pa tudi z popevko Vesele jeseni, mislim, to festivalom, ki še vedno obstaja. Lahko pa rečem, da me vežejo nelepi spomini na ta del lenta, poznam ga še prej, ko še ni bila tako čaščena ta naša trta, najstarejša na svetu, in pa ko je še tu malce drugače izgledalo. Tako da moram reči, da je to pohvali vredno, da se je ta del Maribora uredil, da ljudje, vidim, radi prihajajo, veliko je turistov tu na lento in da razen mogoče kakšni pikice še, ki manjka, ki se bo tudi uredila. Moram reči, da je kar lepo zbirališče vseh tistih, ki radi pridejo v naravo, postojijo ali posedijo tukaj ob Dravi in ob teh labodih in te umirjeni Dravi, ki pa počasi teče skozi Maribor, je kar užitek posedeti, mislim, blizu nje. Vse moje misli so pri tebi. V letošnjem letu, ko torej obeležuje 50 let glasbenega nastopanja, bo pripravil kar 50 koncertov. Trije so že za njim, veseli pa se tudi vrhunca. Decembra bi želel nastopiti tam, kjer je začel, v Kopru. Tam bi rad nekaj posebnega tudi naredil, da bi spet nekako deloval kot takrat v tistih časih z kvartetom, ko sem takrat prepeval od 8 ure, torej 20 do polnoči in potem po polnoči pa do 4 do 5 zjutraj po baru. No, če bo to mogoče, bi to rad naredil, vsekakor bom pa za 50 naredil 50. Ne? Zdaj sem že 3 letos in upam, da bom nekako preveslal do tiste številke, da se bom nekako odložil. Mogoče del tistih, ki so me spremljali skozi mojih teh 50 leti in da se spet srečam z marsikom, ki ga že dolgo nisem videl in ki me že dolgo niso slišali. Vem, da tiho spiš,
naj pade tisoče cvetov na najine. Verjetno se mnogi strinjate z njim, ko iskreno pove, da smo Slovenci še vedno premalo ponosni na svoje korenine, na našo narodno-zabavno glasbo. Mogoče bo kdo že malce hud name, kajte jaz to vedno govorim, da smo Slovenci moče malo mačehovsko in mačehovski odnos imamo do slovenske glasbe. Ne? Če pogledate naše vse sosede, pa če začnete kar pri Hrvaški, gledajte, koliko je prisotna hrvaška muzika na Hrvaškem, pa če pogledate v sosedno Avstrijo, torej na vsem nemško-govorečem področju, pa če pogledate Italijo, ali pa kjerkoli v Angliji, v Ameriki, Kanadi, mislim, vse posod je nekako domača glasba bolj prisotna, ne? Vsi so pač ponosni na tisto svoje. Če pogledamo Italijane, na primer, Italijani so rekli, da ne bojo šli na Eurovizijo dolgo, zato ker so rekli, mi imamo Sanremo. In ravno zaradi tega se Sanremo tako močno dvignil. Ne? Pri nas pa nekako kot da Ne vem, kaj to krivo, ampak kar včasih mi kar hudo. Ko gledam, na primer, poslušam in rečem, skoraj pa nas več ne bo in to je, lahko rečem, zdaj narod škoda, ne? Ker glasba bila in bo, ne? Torej je bila in bo najbolj simpatičen ambasador za športa, kot ponavadi po domače rečemo, ki malo košta in veliko naredi, ne? Alfi v pomlad stopa preširne volje. Spremlja ga dobra volja, ob koncu našega druženja pa je strnil nekaj misli samo za vas. Tak veseli kot danes, več ne bomo nikdar, mladi kot smo nocoj. Izkoristil bom to priložnost in pozdravil vse gledalke in gledalce vaše televizije z željo, da še nadalje spremljajo slovensko zabavno in narodno zabavno glasbo. Vse smo, kot vedno rečem, na vse zadnje tudi v Sloveniji. Lep pozdrav vsem gledalkam in gledalcem vaše televizije. Tak veseli kot danes, več ne bomo nikdar.